sem Franci Kemperle iz Kamnika, sem kmet in gozdar. Jaz verjamem, da človek v življenju uspe poslu in v ljubezni, če ima močno voljo. Prijavil sem se v oddajo Ljubezen po domače, ker iščem resno punco, ker mi manjka v življenju ljubezni in topline. Punce, s katerimi sem imel razmerja, niso imele namen priti na kmetijo. Za naprej rabim resno punco, da skupaj živiva na kmetiji in da peljeva kmetijo naprej, da sva srečna oba. Najbolj pomembno mi je, da se punca dobro počuti. Če se ona dobro počuti, potem se tudi jaz dobro počutim in je vse super. Punce, pišite mi, da bomo uživali tukaj na kmetiji in skupaj hodili v hribe. Dekleta, prijavite se in osvojite njegovo srce.